Društvo povezuje prostovoljce in starejše ljudi v skupine ljudi za samopomoč. Naše društvo obsega 16 skupin z preko 100 člani naših uporabnikov, ki se sestajajo enkrat tedensko, obravnavajo perečo problematiko, predvsem problematiko, ki zadeva starejše. V društvu načrtujejo širitev v vseh štirih občinah, v katerih delujejo. Tako zdaj izobražujejo nove voditelje, ki bodo vodili nove skupine ali pa nadomestili tiste voditelje, ki so iz različnih razlogov prenehali s svojim delom.